Zdravo, Aleš. Zdravo. Gogi. Zdravo. Kaj si? Jaz sem ti na prvi stopil. Dobrodošli v pogovorih Treniraj glavo z zavarovalnico Generali. Danes je z mano Aleš Živanović. Lep pozdrav. Goran Dragić, Gogi. Ja, Gogi. Kar vsi mi pravijo Gogi, tako sem navajen. Največji kritik si sam do sebe. Košarka je učiteljica življenja. Imamo kem brez telefonov. Gogi, daj mi ti povej za začetek, v košarki je fokus, mirnost, stabilnost v tistih momentih, ko se tekma lom, pa tudi v končni fazi, čez celo tekmo najbolj pomembna. Kdaj si ti v karieri dojel, da je mentalna priprava tista stvar, ki je zelo pomembna? Ali pa mogoče kjer trener, kjer trenutek, kaj se je zgodilo, če se spomniš? Ja, se spomnim. Jaz mislim, da te prvi začetki, ko sem prvič šel v tujino, da sem mogel res mentalno delati prvič od doma, sam, brez staršev. Je bila kar ena velika kriza. Potem sem začel delati z Markom Tuškom, športnim psihologom, tako da mislim, da mi je predvsem z tega vidika največ pomagal. So pa tukaj na poti, na moji karieri, veliko trenerjev. Prvi trener Spasoj Todorović, mislim, da mi je on nekako vcepil to miselnost, da se ne igram na igrišču, da ne čutiš pritiska, tudi če narediš kakšno napako, jo pozabiš, greš naprej. In potem čez kariero je pa tukaj veliko drugih trenerjev, ki so mi nekako na tej prelomnicah stali ob strani. Mentalna priprava je bila kar nekaj časa zapostavljena. Jaz mislim, da je to bila kar velika napaka, še posebej v mlajših kategorijah. Temu nismo polagali in kot igralci in kot trenerji. Sicer kot trenerji malo bolj, toliko pomena. Bilo je važno, da si talentiran, bilo je zelo pomembno, da si močan, da trdo treniraš. Ampak potem se pač pojavijo razni tako imenovani setbacki, pa so poškodbe, pa slabše odigraš, pa nisi v formi. In takrat, če nisi mentalno močan, če ni glava na pravem mestu, se zaciklaš v nekem krogu, kar vodi v neko slabšo predstavo, slabši performance na terenu, in to za mladega igralca in tudi za starejše seveda nikakor ni pozitivno. Zdaj ne bi se omejeval, kdaj bi naj začeli z mentalno pripravo. Ja, prej si omenil pritisk, ampak še vedno igra, da so ti to trenerji poskušali vcepati. Kako pa je recimo pričakovanje navijačev? V NBA-ju je ta tempo itak nerealen, iz tekme na tekmo, utrujenost. Kako pa je izklopiti vse te zunanje dejavnike, da lahko to sploh zdržiš, da te sezone sploh lahko odigraš? Kako je to pri tebi bilo? Največji kritik si sam do sebe, tako da ti zmeri hočeš dobro igrati, in če ti kakšna tekma ne uspe, takrat mislim, da moraš nekako narediti ta preklop. Ok, konec je tekme, ni se treba več obremenjevati, mogoče samo pogledaš te napake, ki si jih delal, in potem probaš to popraviti na naslednji tekmi. Je pa res, da je veliko zunanjih faktorjev, od navijačev, potem komentatorjev, mogoče igralci, ki so bili profesionalni, pa mogoče te malo pokritizirajo. Takrat je pa vse odvisno od posameznika. Jaz osebno sem nekako zmeri dobro odgovoril na kritiko. To še posebej z tega vidika, če me kdo kritiziral, sem zmeri nekako to vzel kot osebno, in hotel sem jim dokazati, da nasprotno, da nimajo prav, in to me nekako tudi gnal naprej na treningu, da sem več delal, da sem se več pripravil, in na koncu mi je to le uspelo. Jaz sem zmeri pri sebi govoril, te, ki so bili kritični do mene, so mi ful veliko pomagali v karieri glih iz tega vidika. Priprava je najbolj pomembna. Dejstvo je tudi, da lahko ti, igralec, lahko vpliva samo na svoje vedenje, na svoje čustva in na svoj odnos. In da poskuša izklopiti, kolikor se pač da zunanje faktore, kar je seveda nemogoče izklopiti. Zdaj, koliko si to sposoben narediti, toliko boš bolj uspešen v vsem športu oziroma v nekem performancu na igrišču. Znov si v ključnih trenutkih tudi prevzeti odgovornost, speljati akcijo. Kako se pa ti kot igralci odločil, kdaj boš ti šel do konca, ali pa kdaj boš mogoče žogo oddal in enemu soigralcu omogočil? Ker nenazadnje žoga pomeni lahko hkrati veliko svobodo, lahko pa tudi hkrati veliko odgovornost. Kako je to pri tebi izgledalo? Pri meni, jaz sem že od mladih nog nekako
sem imel ta pritisk, bi temu rekel. Takrat, ki je bilo najbolj pomembno, sem hotel vzeti žogo, pa hotel nekaj narediti. Je pa res, da čez celotno kariero sem bil playmaker, to pomeni, da je bila žoga zelo veliko časa pri meni. Jaz sem imel to veliko odgovornost, da sem kam sem mogel podajati, komu gre žoga ob ta pravem času. Bil sem nekako most med igralci in trenerjem, jaz sem klical akcije, tako da to nekako rasteš čez kariero in potem tudi dobiš na svoji samozavesti in potem točno veš v določenih trenutkah, zdaj pa moramo vzeti žogo, po mojem bom mogel skreirati sam šut, pa sam vzeti, pa odločiti tekmo, ali pa vidiš, kako obramba reagira in nekako že veš, imaš nekako že zaključke v glavi, preden se zgodijo. Priprava, pa da verjamem sam vase, mislim, da je to ključ do uspeha, da ne glede, kaj ti tekma da veš točno, kako boš reagiral in kako se boš odzval v teh trenutkih. Če ego prevlada, bom jaz zaključil sam, ne glede na to, ali bo to za ekipo pomenilo zmago ali poraz, ali bo potem to skrhalo odnose. Drugače pa tudi največji igralec košarke vseh časov, govorim seveda o Michaelu Jordanu, je znal podati, ko so ga dvojili, ko je bil soigralec v boljši situaciji, da je bil uspešen. Pri metu, spomnimo se finalov iz 90-ih let, ko je Jordan celo dvakrat v takih situacijah podal in seveda John Paxson in Steve Kerr takrat sta bila uspešna. Torej prepoznati, ko je igralec v boljši poziciji, da je lahko uspešen in se odpovedati, tako rečeni, slavi. In zdaj bom pa jaz, ker sem pač jaz in sploh. To je destruktivno ravnanje in nikoli ne prinese nič dobrega. Čustva so tudi ena izmed sestavnih delov košarke. Košarkarska igra je hitra, napeta, nenehno se spreminja. Kako pa si ti nekako kolobaril s to energijo čustev, ki je prišla, ki je lahko konstruktivna ali pa tudi destruktivna? Jaz recimo osebno se spomnim, kako si to naredil vrhunsko takrat na Evropskem prvenstvu, ko si znal pač te neke slabše momente obrniti v pozitivne. Še posebej tako balkanski temperament. Po očetovi strani včasih prišlo to do izraza, da sem v kakšnih trenutkih mogoče bil preveč, ko bi temu rekel, živčen ali pa sem kaj rekel sodniku in takrat v žaru borbe glih ne razmišljaš in sem mogoče več škode naredil, kakor pozitivno za ekipo, ampak potem čez kariero se to naučiš, se umiriš malo in potem točno veš, da je treba mogoče malo povzdigati glas, pa nekako prevzeti to odgovornost na sebe. Je pa res, da tudi kot organizator igre moraš točno vedeti, kakšnemu soigralcu paše, da ga malo nahrulaš, pa točno veš, kako bo reagiral, se bo dvignil. Nekateri moraš pa lepo povedati in samo tako bojo se odzvali pozitivno in dobro igrali. Tako da to je pa tisto, training camp, veliko časa preživiš s soigralci, moraš jih malo opazovati, moraš jih spoznati in potem je vse lažje. In veliko sem se naučil od najboljših, od Steve Nasha, D. Wade, Erik Spoelstra. In eni to prej dobijo, eni pa malo kasneje, tako da to je vse odvisno od posameznika. Zdaj, ljudje smo čustvena bitja in temu se bomo zelo težko izognili. Ko igraš čustvi, igraš z energijo. Z leti ti dobiš izkušnje, kako ne odreagirati na vsak državljan od zunaj. Če se to zgodi, če čustva prevladajo, greš v destruktivo, vržeš mimo, se ukvarjaš sam s seboj, svojo glavo, si negativen, marsikdaj tudi čustvene čutve privedejo do pretepov na tekmah. To se je zgodilo tudi na najvišjem nivoju in to seveda za ekipo in za soigralce in za odnose in za nek uspeh ekipe je seveda zelo, zelo negativno. Rekel si, veliko sem se naučil, najbrž si se tudi skozi kariero naučil učinkovito spopadati z napakami, kako napake na nek način kreirajo tvojo kariero, ampak hkrati moraš pa z njimi tako se učiti, da jih znaš, pustiti za sabo oziroma se z njimi soočati, pa jih pol pustiti za sabo. Kako si pa se s tem spopadal? Od začetka kariere sem imel kar veliko problemov s tem. To predvsem iz tega vidika, naredil sem napake in sem zmeraj vstal v
teh napakah, zmeri nekako nisem jih mogel pozabiti. Zmeri sem se vračal nazaj. Joj, pa, Si se ciklu v bistvu. ja, na nek zakaj način. sem naredil to napako, pa kako. Sem delal te dihalne vaje, meditacijo z dr. Tuškom in potem sem nekako dojel, da če preveč ostaneš v preteklosti, ne moreš iti naprej. Ne? In ja, potem sem naredil tak preskok, klik, pa sem itak prišel v NBA, tam pa vemo, da vsak drug dan imamo tekmo, tako da ni časa, ja, je hiter tempo, tako da moraš pozabiti, se moraš pripraviti za naslednjega nasprotnika. Kdor dela, greši. Napake se bodo vedno pojavljale, napake so sestavni del športa, temu se nikoli ne bomo izognili. Največja odlika vrhunskih športnikov, košarkarjev, nogometašev, da ima zelo kratek spomin. Ja, sem zgrešil met, sem slabo podal, sodnik ni zapiskal faul, pa je piskal korake. Okoli tega se ne more nič narediti, je v preteklosti. Američani imajo vrhunski izrek next play mentality. Ok, v redu, sem zgrešil, gremo naprej. Sem vrgel žogo v avt, gremo naprej. Sodnik ni piskal, gremo naprej. Spomin kot zlata ribica v tem primeru izjemnega pomena, da se ti ne ciklaš, se ne fokusiraš na to, kar se je zgodilo, ampak gledaš naprej, na naslednjo akcijo, na naslednji met, na naslednji timeout, kako bomo to obranili, kako bomo to napadali. Ja, pa hočemo, da tisto najbolj pomembno je, da se imajo dobro, da so veseli, nasmejani, potem, da spoznajo nove prijatelje, da nekako naredijo to konekcijo z njimi. Tukaj imamo kamp brez telefonov, tako da že samo to je ena velika zmaga za nas. Tako da je pa res, da to je prvotno košarkarski kamp, hočemo, da se naučijo teh košarkarskih prvin, ki jih rabijo. Zdaj, zelo težko se je naučiti, en teden to moraš ponavljati, je pa res, da ja, da po kampu, da bojo veseli, da bojo imeli en velik spomin za celo življenje in da bojo prihajali nazaj. A lahko razumevanje košarke na kakršen koli način prenesemo v normalno življenje in kje so mogoče te odzivi ali pa znanja, ki jih lahko pol uporabiš v normalnem življenju? Košarka je učiteljica življenja, jaz to trdim, za tem bom stal, dokler bom dihal. Vse, ne samo košarka, tudi šport. Kaj se zgodi, ko ne gre? Kako proslaviti uspeh, kako se soočiti neuspehom? Kaj narediti, ko ne gre vse, ko so nepredvidene okoliščine, ko ne gre vse kot po maslu. Še ena stvar tukaj zelo pomembna, košarka oziroma šport. Ti da tudi orodje oziroma ti pove, da nič se ne zgodi čez noč. Treba je verjeti v proces. Danes bi radi, marsikdo, danes sem tukaj, jutri bom igral v NBA, jutri bom predsednik uprave firme, jutri bom direktor, jutri bom ne vem kako uspešen, to pač ne gre. V športu je še posebej pokazatelj, da skozi trening, da skozi odrekanja, da skozi marsikaj, če so se otroci oziroma kdorkoli pač nauči na terenu ali na smučanju, ali v bazenu, ali na atletskem stadionu, prenese potem v življenje, v poslovni svet, pa tudi v privatni svet. Hvala ti za to. Hvala.